Hvala obema za pozdravne besede. Bi pa sedaj na kratko predstavila, kaj vse nas danes čaka. Slišali ste že zvoke starega ljudskega glasbila Lajne, no ob njem in ob gospodu, ki igra, se bomo sprehodili lahko v galerijo stojnicam dobrot iz krušne peči, naravnih pridelkov in izdelkov domače obrti, ki so jih pripravili pod okriljem zadruge Jarine, to je zadruga za razvoj podeželja in društva in pa aktivi kmečkih žena. Dobrote bodo na voljo do zaključka programa. Še posebej smo se potrudili za najmlajše obiskovalce oziroma otroke naše, ki se lahko ves ali pa del časa našega druženja zabavajo in igrajo z animatorji filme Logos v otroškem živžavu v Viteški dvorani na dvorišču. Zberemo se sedaj še na delavnicah, ki bodo potekale sočasno. Ena od teh je univerzalni temeljni dohodek, ki bo potekala kar tukaj v tej poročni dvorani. V korespondenčni sobi, ko gremo čez galerijo in mimo stojnic, bo potekala delavnica naravno pridobivanje hrane. Spoznavnostna pogovorna delavnica Jaz sem jaz, ti si ti bo kar tukaj v predprostoru zgornjem in pa še delavnica Tai Chi Chuan je v prvem nadstropju v spodnjem atriju. Vabljeni, da si vsak po svoji izbiri udeležite delavnic. Ko pa bodo delavnice zaključene, se ob 13. uri zberemo tukaj, na predavanju ali res živimo v času krize vrednot, kjer nam bo dr. Stane Pejovnik povedal in osmislil svoje razmišljanja o vrednotah in o sodobnem času, v katerem živimo. Pa mislim, da bomo z njim prav lahko podelili kakšno svojo misel tudi vsi ostali. Osrednji dogodek, to je obeležje Drnovškovih lip, bomo zaradi slabega vremena opravili protokolarno tukaj, v predprostoru in se spomnili na nekaj misli našega prvega predsednika Združenja Gibanja za pravičnost in razvoj dr. Janeza Drnovška. Ptiče hišice bomo predali, kot se spodobi, vendar jih bomo obeležili pri lipah, takrat, ko bo lepše vreme, kar bomo pa seveda tudi primerno sporočili in obelodanili v javnosti, tako da bojo materiali kljub vsemu dosegljivi. Za tem slavnostnim dogodkom pa sledi malce družabnega programa in se bomo vsi skupaj ob dveh prestavili v krčmo, kjer bo sledil glasbeni program. Gospod Vlado Nunčič bo predstavil nekaj historičnih glasbil, ki jih sam izdeluje, in pa prišel bo tudi pevski zbor, komorni mešani pevski zbor Carinthia Cantat iz Slovenj Gradca, ki nam bo zapel nekaj ljudskih in narodnih pesmi. Ob tem pa bomo lepo prigriznili ob lastnih dobrotah. Vabljeni, da se veselo in dobro družimo in s tem otvarjam delavnice in gremo delovati naprej.